Hat-trik domačih tekem za zaključek izjemno uspešnega leta 2017. Glavna naloga je iztisniti zadnje rezerve in uspešno zaključiti jesen. Noge so težke, igrišča tudi. Pač treba se zbrati za to tri tekme, zbrati energijo, dobro počivati, dobro jesti, dobro delati regeneracijo in pač za ta zadnji teden, ki nas čaka, ki mislim, da bo zelo težek, moramo ostati skupaj kot ekipa in samo tako bomo dosegli rezultate. Ob utrujenosti dodatno težave povzroča redčenje kadra. Ob nesreči Jasmina Mešanoviča, ki je pretresla slačilnico, je ekipa ostala le z enim napadalcem. Soigralci se zavedajo, da bo glavno breme v napadu nosil kapetan, ki mu bo treba najbolje možno pomagati. Pa ja, normalno, mi smo za našega kapetana res vsi skupaj zelo veseli. Kar njemu uspeva, je res neverjetno. Si res želim, da bi če ne jutri, pa vsaj v naslednji teden podrži ta rekord, da mi bo to uspelo na našem terenu pred našimi navijači. Mislim, da je bilo to za njega, to res nekaj posebnega in ja, vsi mu bomo pomagali, da se to zgodi že jutri. Tudi Martin Milec čuti posledice naporne sezone z ogromno potovanji in večjo količino tekem od konkurence. Zdaj mislim, da je tudi zelo pomembna glava. Ne? Glava je tu prisotna, če se znaš pripraviti na tekmo, v glavi polje več kot pol dela že opravljenega. Ne? Kljub temu, da je v sredo na sporedu še tekma Lige prvakov proti Sevilji, je fokus posem na tekmo z Gorico. Zdi se, da je ligaška tekma trenutno najbolj pomembna. Zagnanost za novo zmago ne bo vprašljiva. To že vse skozi ponavljamo, ne? Brez prvenstva ne je bilo Lige prvakov. Te tekme so za nas najpomembnejše, tisto, tako smo že dostikrat podarili, Liga prvakov je za nas samo nagrada in jutri spet lahko rečemo najpomembnejša tekma tega dela. Želimo ostati na vrhu, želimo biti tu, želimo biti v tem priključku in jaz si res zelo želim, da bi že ta jesenski del končali kot prvi. Maribor Gorica, Ljudski vrt, sobota, 20:08 zvečer.